V prometu najprej poskrbite, da boste vidni. Nosite svetla oblačila, odsevne trakove in kresničke. Upoštevajte prometne predpise in prečkajte cesto samo na označenih prehodih. Pri tem vedno poglejte na svojo levo, desno in še enkrat levo. Če v šolo prihajate s kolesom, nikoli ne pozabite čelade. Kolo opremite s številnimi odsevniki, da vas drugi udeleženci v prometu hitro opazijo. Ko vozite po kolesarski stezi, ne poslušajte glasbe in ne brskajte po telefonu, temveč bodite pozorni na dogajanje v prometu.